Športni park v Spuhlji je vzorčno urejen in uradno od prejšnjega tedna bogatejši za novi fitnes na prostem. V sklopu participativnega proračuna za leto 2022 so se zelo angažirali krajani četrtne skupnosti Spuhlja, saj so z rekordnim številom oddanih glasov izglasovali, da se v športnem parku Spuhlja uredi fitnes na prostem. Nekaj za zdravje, nekaj za rekreacijo, nekaj za občanke in občane Spuhlje. Bili so res zelo angažirali najprej pri predlaganju projektov, potem pa seveda tudi pri glasovanju. Tudi udeležba je bila takrat najboljša v Spuhlji. In danes je rezultat vsega tega angažmaja in vsega dela. Veseli me tudi, da so s prostovoljnim delom sami prispevali k postavitvi tega fitnesa na prostem, kar pomeni, da so na račun lastnega dela pridobili tudi kakšno napravo več. Jaz seveda verjamem in pozdravljam to, to je prava pot, to je potem tudi nekaj druženja, nekaj povezanosti, predvsem pa tista neka odgovornost do te skupne lastnine, ker ko pomagaš nekaj so ustvarjati, potem to bistveno bolj tudi ceniš in tudi drugače gledaš na to in jaz upam, da bojo dolgo in res dobro in služile te naprave. Mestna občina Ptuj je za zunanji fitnes namenila 12.500 evrov. Naprave je postavilo podjetje Naturfit, medtem ko so osnovno dela naredili krajani sami. Sigurno 5 dni smo delali, to nas je bilo res večina starejših upokojencev, že prvih mlajših upokojencev, ne starejših. In smo res trudili, smo se spustili svoje moči. Dobro kopali smo z bagarje in to vse na prostovoljnem način. Ne? Fitness na prostem vsebuje 9 vrhunskih vadbenih naprav. Lahko jo uporabljajo tam od 7 let naprej, nekje pa do 90 let, ker je, mislim, naprave tako mi je priporočil, tako je, ko smo nabavljali, da je to pač za vse generacije bi naj bilo. No? Naprave so super, je taki en fajni trening, priporočam, ampak mogoče ne ravno v taki vročini, počakajte, da je kakih 10 stopinj manj, potem bo to bistveno lažje. Kako vam je šlo? Jaz mislim, da kar ok, glede na to, da sem še v enem kosu brez nekih poškodb, tak da mislim, da bo. Slavnostno sta trak novega zunanjega fitnesa v športnem parku v Spuhlji prerezala županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek in predsednik četrtne skupnosti Spuhlja Branko Strelec.